25 milijonov južnoafričanov na volitve. V Južnoafriški republiki potekajo splošne volitve. Za 400 sedežev v parlamentu se poteguje 33 strank. Zmago napovedujejo vladajoči stranki Afriškega narodnega kongresa. Ta v državi vlada že od ukinitve apartheida, to je ureditve, ko se temnopolti in belopolti med seboj niso smeli družiti in so imeli temnopolti manj pravic. Kljub temu pa ankete napovedujejo, da bo vladajoča stranka na volitvah dobila manj podpore, saj državo pesti visoka brezposelnost in številni škandali povezani s korupcijo in nepoštenjem vodilnih ljudi.